Prejšnja ura smo tuhtali, kako narediti veliko število različnih frekvenc, vse jasno z dobrimi lastnosti, z nizkimi faznim šumom, z jasno z nizko ceno, zmerno porabo, integracijo v en čip, veliko izbiro kombinacij in največ teh stvari nam daje fazno sklenjena zanka. Pri fazno sklenjeni zanki tisti gradnik, ki bo najbolj za nas neznan, je bil ta primerjalnik, tukaj primerjamo frekvenco ali primerjamo fazo ali primerjamo oboje, no na srečo imamo vezje, ki zna primerjati oboje in ki je preprosto izvedljivo in tu je črpalka nabojo. Ne? Se pravi, vezje, ki ga lahko izdelamo, tu so vse digitalije cenene, tukaj so krmiljeni tokovni viri in na koncu naše zančno sito je samo en kondenzator, tisto, kar rabimo. In videli smo, da taka črpalka nabojo uspe ugnati razliko v frekvenci, ker vžene v razliko v frekvenci se izniči še razlika v fazi, zato ker kakšenkoli razmak med dvemi impulzi, recimo reference in zdeljene frekvence, nam da takoj ali impulze na vzgor ali impulze na zol, tako da tu se nazadnje skrči v tisti impuls, ki nam ga določa elektronika, se pravi tisti krajni impuls okoli 3 nanosekunde tukaj ne, v vratih noter. Ne. Za današnjo tehnologijo jasno ta številka se izboljšuje z leti. Ne. Ta impuls je potreben, ta zakasnitev je potrebna, ker če tega ne bi imeli, bi lahko imeli nek prosti tek, nek luft, bi imeli, kar bi naredil zelo velik šum. Ne. Tu je na koncu, se pravi, kadar si ogledujemo tukaj našo fazno sklenjeno zanko. Drugi konc, na drugem koncu je še VCO. VCO je tudi gradnik, ki ga rabimo, ga imamo tukaj narisenega. Ne? No, tukaj sem še jaz enačbo slabo prepisal, ker sem prehitro prepisoval. Razmerje frekvenc ni sorazmerno kvadratu kapacitivnosti, pač pa, če si pogledamo tukaj gor korenu kapacitivnosti, tu sem slabo prepisal na drugo stran. Se pravi, če grem tukaj zdaj pogledati na mojo slikco VCO-ja, tukaj je jasno eksponent, gor je 0,5, ne? Nič celih 5, ne? Tukaj, če tako napišem, ne? Se pravi, mora biti koren razmerje kapacitivnosti, tako da ene hiperabrapt varikap diode mi lahko dajo razmerje C maksimalna proti C minimalni okoli 10, koren iz 10 je približno 3, no to stvar bi lahko tudi bolj klasično s korenem zapisal, ne, tukaj lahko rečem, da je tu koren od C maksimalni deljeno z C minimalni, ne. Tako bi bilo verjetno bolj logično zapisati, prej sem se zmotil, sem kvadrat na mest korena napisal. Ne? No, vsekakor tu razmerje zdaj ni veliko, je komaj koren iz razmerja kapacitivnosti diod. In še tukaj, če imamo vso energijo skranjeno v varikap diodah, imamo razmeroma slabo obremenjeno kvaliteto tega nihajnega kroga, ker imajo varikap diode slabo kvaliteto, niso dobri rezonatori. Tako da težimo k temu, če želimo majhen fazni šum na izhodu, da imamo večino kapacitivnosti v fiksnih kondenzatorjih in samo eno malenkost spreminjamo tukaj, nastavljamo z diodami. Gremo pogled zdaj, kako iz tega sestavimo našo napravo, se pravi iz znanega VCO-ja, iz znanega frekvenčno-faznega primerjalnika, kako naredimo celo napravo. Ne? Tukaj. No in pogledamo si, kakšne gradnike imamo. Jaz moja črpalko nabojo, jaz njo tukaj narisal posebej, ker se neko črpalko nabojo zdaj opazujem v uklenjenem stanju, kjer ona meri razliko v faznem kotu, delta fi tukaj, ne? In sem tu odštevanje teh faznih kotov narisal tukaj posebej, se pravi, ta naš gradnik tukaj, sem ga prerisal tukaj en mal drugače, zato da bom lahko analiziral, kako se ta stvar točno obnaša, ne? No in zdaj imam tukaj zaporedje gradnikov, ne? Zaporedje gradnikov, kjer je K fi je tisto, kar prinese črpalka nabojev, ne? K primerjalnika faze, pišem tukaj gor kar v enotah fi in omega, zdaj fi imam lahko tudi v ciklih, imam lahko v radijani omega, imam lahko v hercih, imam lahko v radijanih na sekundo. Ne? Te dva morata biti skladna. S tem polnim en kondenzator. Ne? No, kako bom si zapisal zdaj prevajalno funkcijo kondenzatorja? Jaz moram pisati za kakršnokoli motnjo na
kako se bo ta funkcija obnašala. Moram pogledati za stabilnost zanke, moram jaz vnesti neko motnjo in moram pogledati, kako se ta celotna zanka odzove na motnjo. Ne? No, in zdaj avtomatiki temu ponavadi rešijo stvari z Laplacovo transformacijo, se pravi, fi rečejo je neka amplituda tukaj, krat ena st, kjer je st, gor je tukaj st je, zdaj s je Laplacova, spremenil kaki rata po Laplacovi transformaciji, ne se časovnega prostora, prevedel v prostor kompleksnih frekvenc s, ne. No, jaz bom pisal, tukaj bom bolj poenostavno uporabljal, da j omega tukaj, ker je s ta kompleksna frekvenca en sigma in en j omega, jaz bom samo ta j omega pisal naprej, ker bom gledal za harmonsko motnjo, kako se ta motnja prenaša okoli. No, in kaj se zdaj s to harmonsko motnjo zgodi, ne? Dobro, tukaj zdaj ta delta fi se pretvori preko konstante k fi v plus minus i charge pump, v plus minus tok moje črpalke, se pravi, tu je samo multiplikativna konstanta, tukaj sem računal, ne. Ampak kondenzator, ki ga imam, ne, kondenzator C, bo zdaj napetost na njemu, bo tok i deljen z j omega c, kjer je tale omega tukaj moja frekvenca motnje. Ta frekvenca motnje je jasno dosti, dosti nižja od primerjalne frekvence v PLL-ju. Jaz opazujem tukaj počasne spremembe v tej zanki. Jasno, jaz ne morem iti hitreje od primerjalne frekvence, ker jaz, če ne drugega, vzorčim stvari za primerjalno frekvenco. Se pravi, frekvenca motnje je dosti, dosti manjša tukaj, ne? Se pravi, za frekvenco motnje, če pišem tu zdaj z kazalci, ne, i z j omega c dobim u, ne, in tu bo zdaj ta napetost moja, ki krmili VCO, ne. VCO mi iz napetosti naredi frekvenco in tu mi opisuje, zdaj za diferencialno majhne spremembe, mi opisuje tukaj KVCO, mi opisuje, ne. Dobim izhodno frekvenco omega VCO, kar je tudi izhodna frekvenca moje naprave FVCO, zato sem se boril, tu sem skušal doseči, ne. No, to frekvenco zdaj delim z n v delilniku, ne, ker smo rekli, rabimo delilnik tukaj, da bi dobili željen rezultat z n, delilnik z n, in tudi ta delilnik z n se mora tukaj nahajati v poti, dobim faktor ena z n, ne. Imam omega VCO z delta, z n tukaj deljen, ne. Ja, zdaj jaz imam tukaj frekvenco, tu je še zmeraj frekvenca, ki sem jo dobil. Mene me pa zanima fazni kot, kakor moja veličina. Fazni kot je pa integral frekvence, je integral po času, ne. Integral omega dt je fi, fazni kot fi, ne. No, in ta fazni kot fi je zdaj jasno zapisano s kazalci, tu ena z j omega, integracija dt je ena z j omega zapisano s kazalci. No, tako da je zdaj, lahko vidim, kakšno veličino dobim ven, jaz sem štartal tukaj z delta fi, z razliko faznih kotov, zaključil sem z fijem, ne. Celotni prevajalni funkciji tega vizija, celotnega tega modrega pravokotnika tukaj, bom rekel tudi, da je tu h od omega, ne. Se pravi, naš fi je h od omega krat delta fi, ne. No, in če zdaj zanko zaključim, jaz ta fi odštejem od referenčnega kota, se pravi, fi referenčni minus fi je delta fi, ne. Odštejem, se pravi, skušam popravljati napako v tej zanki, in če sem tako povezal zanko, sklepam, da moj frekvenčno-fazni primerjalnik me bo pripeljal ali v eno stran ali v drugo stran, ampak me bo pripeljal do stabilnega stanja. Najprej primerjava frekvenc, nato še primerjava faze, da pridem do stabilnega stanja, ne, ker če faza prehiteva, faza reference prehiteva je isto, kakor če fazni kot tu pomeni, če bi bila frekvenca previsoka, tukaj je isto, kakor če bi fazni kot prehiteval, tudi dobim plus in plus, če bi fazni kot zaostajal od reference, je isto, kakor če bi imel večjo frekvenco izdeljeno dol iz mojega VCO-ja, ne. Se pravi, pridem do stabilnega položaja. Ta zanka bi tako bi morala delati, ne. Napačno sliko sem poklikal, ta slika, to slika na tej sliki. No, in zdaj pogledam, kakšne gradnike vse imam v h od omega. V h od omega imam k fi, to je moj ta prvi gradnik. Potem imam ena z j omega c, tu je moj kondenzator, integrator tukaj. Potem imam kvco, ki je gradnik. Potem imam deljeno ena z n, deljenje frekvence ustreza tudi deljenju faznega kota, ne, ena z n. Ampak končno je treba še frekvenco pretvoriti v fazo, je treba integrirati v fazo, je še ena z j omega, zakaj?
Zato, ker jaz primerjam fazo, tukaj, ne, primerjam fazo, nastavljam pa frekvenco VCA, tukaj nimam ukaza, da bi lahko nastavljal fazo VCA. V nekaterih digitalnih PLL-jih se da nastavlja tudi faza VCO-ja. V analognem PLL-ju, v digitalnih VCO-jih. V analognem VCO-ju lahko nastavljam samo frekvenco tacega VCO-ja. To je razlika in to frekvenco je treba pretvoriti v fazo. Ne? In zdaj to prevajalno funkcijo lahko tukaj sestavim vse te člene skupaj. Vidite, dvakrat j omega v imenovalcu mi da minus v števcu. Ne? Se pravi, h od omega je vedno negativen tukaj, ne? No, in zdaj s tem h od omega grem jaz zdaj v celotno prevajalno funkcijo sistema, ne? Se pravi, če jaz štartam z enim referenčno fazo moje reference tukaj, kakšen delta fi bom dobil ven, ne? In to, ta delta fi lahko zdaj jaz ta h od omega ustavim, ta fi tukaj ga noter ga izračunam, ta fi je v resnici h od omega krat delta fi, in tu enačbo v kulo obrnem, tako da dobim delta fi na koncu. Ne? Tu je zdaj enačba povratne vezave, za kar naši vrli automatiki imajo dosti rešitev. Pa dajmo si tu enačbo skicirati. Kakšen je naš h od omega? In h od omega si dajmo skicirati v kakor tukaj v kazalčnem diagramu, kjer imam realno os od h od omega in imaginarno os od h od omega. Za takšno vizijo, kakor imam tukaj, je h od omega čisto realen in je vedno negativen. Je vedno negativen in sicer štarta tukaj per minus neskončno realen, per omega je nič, in potem ta negativna vrednost raste, vse proti nič, nič doseže, ker je h od omega neskončno velik. Ne? No, zdaj, ali je sistem stabilen ali sistem ni stabilen, obstaja Nyquistov pogoj. Nyquist, matematik Nyquist je našel pogoj, sicer je našel že en drug matematik pred njim ta pogoj, ampak ponavadi ga imenujemo po Nyquistu. Nyquist pravi tako. Najbolj nevarna točka v tem diagramu je točka minus 1. Kaj se zgodi, če je h minus 1? Če je h minus 1, imamo tukaj v tem imenovalcu 1 minus 1. 1 minus 1 je nič, karkoli deljeno z nič je nekaj neskončno velikega. Nekaj neskončno velikega pomeni nestabilen sistem. Ne? Nyquist pravi, če pogazimo točko minus 1, smo naredili nestabilen sistem. In tudi, če bi jo obkrožili v smeri tukaj urnega kazalca, se pričevali, če bi šli tukaj gor, če bi jo obkrožili, v smeri urnega kazalca bi tudi dobili nestabilen sistem. Se pravi, Nyquist nam da točen pogoj, kdaj je naš sistem stabilen. Naš sistem ni stabilen, naš sistem bo začel opletati, ne? Tu opletenje nima zveze z visoko frekvenco, tu opletenje je čist nizkofrekvenčno opletenje na frekvencah dosti nižjih od vseh frekvenc, ki jih tukaj primerjamo, ki jih delimo med sabo, vsi je tu dosti nižje in tu opletenje, ta omega ga lahko izračunamo. Kdaj ta omega? Kadar je h točno minus 1. Postavim tukaj minus 1, lahko takoj ta omega izračunam ven, kdaj se tu zgodi, ne? Se pravi, mi smo vse štartali z najlepšimi mislimi tukaj, ne? Najlepše misli tukaj, najlepše misli tukaj, najlepše misli tukaj in kar smo naredili je shit tukaj, ne? Kar smo naredili je čisti shit, ker takšen sistem je nestabilen. Nestabilen, sicer se skuša ujeti, zakaj? Zato, ker integratori niso čist brezhibni, ta kondenzator ima še mogoče kakšne upornosti, izgubne zraven in to. Tako da je sistem, ki se sicer skuša ujeti, tu črpalka na boju in nima neskončne izhodne impedance. Te tokovni viri niso brezhibni tukaj, imam še malo upornosti tukaj v teh tokovnih virih. Ne? Tokovni viri tukaj, ne, tej, nimajo neskončne notranje impedance, nekaj dušenja imam, ampak tisto dušenje je zelo šipko in naša uzanka v glavnem bo opletala okoli stabilne lege bi bila pa tista naša željena frekvenca, ampak tu ni to, kar bi mi radi. Predvsem malenkosten fazni šum reference tukaj se bo pretvoril v strahotno velik fazni šum na izhodu. Tudi šum VCO-ja nazadne gre po celi tej poti tukaj v kuli in pride samo z minus predznakencem in tudi on se bo pretvoril po podobni formuli v izhoden
fazni šum. Se pravi, naredili smo tukaj nekaj, kar je praktično neuporabno, kar je zelo nestabilno, lahko bi tako stvar lahko sestavimo v laboratoriju za poskus, priključimo samo osciloskop in tudi na vajah naredimo, ne? In vidimo, da takšen sistem sploh ni stabilen. Ne? Zdaj, kako narediti iz vsega skupaj stabilen sistem? Ja, zdaj moramo pa vprašati naše kolege avtomatike, a znaste vi takšen sistem narediti stabilen? Ja, reči avtomatiki, dodajte še en kondenzator in en upor in sistem bo stabilen. Poglejte, kaj smo naredili tukaj napram tej sliki. Ne? Slika ta je čist enaka naslednji sliki, samo v zančno sito smo dodali še en upor in en kondenzator. Ne? Zdaj, če si za tu spet zapišem prevajalno funkcijo, dobro, kafi, kvco, ena z n in ena z j omega ostanejo na mestu, ampak ta enačba tukaj, vidite, je ena z j omega c tukaj, in še usporedna admitanca te zaporedne veje, R in ena z j omega c2. Ne? Če tako stvar zdaj tu enačbo en parkrat preobrnem, se pravi množim, ta trojni ulomek skušam spraviti na nekaj bolj enostavnega, kaj dobim? Dobi en h od omega, ki je na začetku nekaj čist podobnega tistmu, kar smo se pogovarjali tukaj, gledajte. Čist podobno funkcijo. Dobim samo, da tukaj imam C, ker imam samo en kondenzator. Tukaj v tej slikci imam pa C1 in C2 tukaj spodaj. Ne, ravno tako nastopa N, ravno tako omega kvadrat. Se pravi, ravno tako tu je nekaj, kar smrdi tukaj, ne, po nestabilnosti, ker smrdi po minus 1. In kako se rešimo zdaj tega minus 1? Imamo ta dodatek tukaj zraven. Ta dodatek, ki ta dodatek lahko zapišemo tudi drugače, lahko zapišemo ta dodatek, kot da smo dodali še v prevajalno funkcijo eno ničlo tau 2 in en pol tau 1. Ne? Tau 2 je r krat c2, ne, tukaj, tau 1 je pa r krat zaporedna vezava c1 in c2. Ničla in pol. Z ničlo in polem lahko fazo prevajalne funkcije popravim, ne? Tako da lahko tukaj rešim nalogo, da ne bom šel čez tisto točko minus 1 in še nekaj moram narediti jasno, moram se točki minus 1 ogniti po ta pravi strani. Da vidimo tu zdaj na naslednji slikci, kako se zdaj izognemo nevarni točki, da ne naredimo katastrofe tukaj. Tukaj smo poslušali na svet avtomatiko, dodajte upor in kondenzator še zraven. Ne? No, tukaj sem sam prepisal prevajalno funkcijo. Ta prevajalna funkcija je zdaj narisana spet v Nyquistovem diagramu, ki pripisuje se ponovaj ta Nyquistov diagram Harryju Nyquistu. Čeprav je isto stvar zapisal že pred njim Nemec Felix Strecker, samo zdaj se morate zavedati, leta 1930 Felix Strecker je tu objavil v nemščini, kakor natranje poročilo pri Siemensu in Američani tega niso čitali. Ne? Harry Nyquist je pa delal za Bell Labs, tako da je on angleško govoreči znanstvenik, kljub temu, da poroduje Šved, ne? Bil Šved. No in kakšno prevajalno funkcijo zdaj dobimo? Pridemo ravno tako iz neskončnosti, ampak ta ničla in pol najprej začne učinkovati ničla, ki mi fazo odmakne, se pravi, fazni zasuk ni več 180 stopinj, pač pa je manj kot 180 stopinj. In na to učinkuje še pol, pol učinkuje zato, da se nazaj vrnem na 180 stopinj s fazo. Ne? Se pravi, per omega je nič in per omega je neskončno si nič ne pomagam, pač pa si pomagam tu, da se ognem nevarne točke minus 1, da moj sistem postane stabilen. Ne? To je pa tista stvar, ki je zdaj zame pomembna. Ne? No in tisti podatek, ki mene zanima, na enotnem krogu tukaj, ne, gledam, kje bom jaz zdaj sekal enotni krog. In tale kot, per katerem se zgodi tu presečišče, mu rečem fazna varnost oziroma phase margin po angleško. Ne? Tale fi, zdaj ta fazna varnost nima nobene zveze, prosim, s tem fijem tukaj, samo meni zmanjkuje črk. Ne? Fazna varnost je nekaj čisto drugo, kot tisti fi, ki sem se tam povedal. Fi je tukaj merjena veličina, ne? Merjena veličina, fazna varnost je pa zdaj faza od te merjene veličine. Tale fi bi nastopal tukaj gor, če bi si narisal, bi nastopal tukaj gor. Ne? N j omega t plus fi bi bil tisti fi od fazne varnosti, tam noter nastopa. Ne? Če si gremo pogledati zdaj. No in mene me zanima zdaj jasno, kako načrtovati moj R in C2, da se bom jaz maksimalno ognu nevarni točki. Ne?
Zakaj maksimalno ognjo, bomo videli kasneje, ker od tega, koliko daleč sem se ognil nevarni točki, je odvisna stabilnost zanke. No, stabilnost je mogoče pojem, ki mi nič ne pomeni, ne? Pač pa je zelo odvisno, kako se bo skozi takšno zanko prenašal fazni šum. To je pa nekaj, za kar smo se borili pri partizanih. Ne? No in jaz si zračunam, koliko je ta fi maksimalni. Iste funkcije, vidite tukaj gor, tale del tukaj ne vnaša nobenega faznega zasuka, pač pa ničla in pol vnaša sta fazni zasuk. In moram gledati fazni zasuk tukaj noter, no in če zračunam ta fazni zasuk, zdaj še s takim predznakom, kot da ga rišem, sem dolje, sem še predznak tukaj obrnul, ne? Kakšen je bo ta fazni zasuk? Dobim za fazni zasuk, kakšen je, dobim funkcijo, tu je arcus tangens, omega ugradim noter, ne, jaz za poljuben omega, se pravi, za celo krivuljo lahko zračunam, koliko je fazni zasuk, za poljuben omega, kadar poznam položaj moje ničle, tau 2, in položaj tau 1, položaj mojega pola, ne. Lahko tu zračunam, jasno, kakšna stvar mene zanima, kdaj bo fazna varnost največja, se pravi, moram tale, to fazno varnost odvajati po omegi, pri kateri omegi se tu zgodi, ne. No in tisto omega sem jaz označil zdaj z omega m, kdaj bo tale odvod enak nič, grem ta izraz odvajati in odvod tega izraza skušam spraviti na nič. No in dobim ven po klobasariji, se izpelje ven, da ta omega je ravno geometrijska sredina obratne vrednosti tau 1 in tau 2. Bomo videli kasneje na enem diagramu je še tu jasno grafično razvidno, se pravi, brez da gremo odvod računati, bi mi lahko tudi do tega grafično prišli, ne? No, za nas bo tu podatek ničla in pol bo je pomembni, ne? No, jaz bom še nekaj napravil, jaz bom tu razmerje med ničlo in polom bom označil s črko m, ne? Ker je včasih, v časovnih konstantah je tu tau 2 za tau 1, tu bi bilo omega z 1 z omega 2, če bi pisal frekvence ničle in pola tukaj, ne? Bilo ravno obratno, ne? No in lahko takoj poiščem z izraza za največjo fazno varnost, kako so te stvari povezane z omega m. Korijen iz m je zdaj lahko omega m krat tau 2 ali pa 1 z omega m krat tau 1. Tu bom tudi rabil tukaj noter, da zračunam, kakšne so stvari tukaj gor. Ne? Oziroma lahko zračunam, kje ta m nastopa, ne? Ker vem, kaj sta bila pol in ničla, ne? Ničla in pol, zdaj, če te dva delim, deljeno tau 2, deljeno stav 1 je m, ne? Vidite, lahko š r pokrajšem na obeh stranih, lahko c2 pokrajšem, je c1 z deljeno z c2 proti c1, tu je naš m, ne? Tako da je obratna vrednost m, tako da je lahko c1 plus c2, lahko zračunam z m, lahko izrazim tudi je m krat c1, ne? Tu bomo potrebovali kasneje, da bomo videli na naslednji sliki. No in zdaj, kaj me mene zanima, kaj bi jaz rad dosegel? Jasno jaz hočem največjo fazno varnost, ki imam pogoj, ki je med polom in ničlo, ta največja fazna varnost, ki se nahaja, skušam tole fazno varnost spraviti na enotni krog. Kaj velja na enotnem krogu? Na enotnem krogu velja, da je absolutna vrednost h od omega mora biti enaka 1, ne? Zdaj, im kakšnemu pogoju morajo ustrezati moji gradniki, ali pa moja frekvenca največje fazne varnosti, kdaj da bo ta stvar stala na enotnem krogu. Če vse stvari ustavim noter, zdaj za tau 1 in za tau 2, in tukaj noter ustavim omega m, jasno, h od omega m, tukaj sem pozabil napisati h od na enotnem krogu, jaz hočem, da je h od omega m tukaj, ne? Tukaj mi manjka še ta, omega m mi manjka. Ne za katerikoli omega, pač pa za omega m hočem, da bo tu točno enako ena. Se pravi, da bom imel omega m točno na enotnem krogu. Ne? Vidim, kakšni so pogoji. Lahko grem ustavim te povezave med omega m tau 2 in tau 1. Jih ustavim, sem gor v tale moj ulomek, kjer se dosti stvari zdaj pokrajša tukaj noter. Oziroma lahko jih ustavim, kar sem noter za arcus tangens lahko ustavim. Ne? Stvari se mi, tukaj gor, če tukaj gor, ste mi dosti stvari, se mi pokrajša tukaj gor, ne? In ker računam zdaj absolutno vrednost, tu je realno, tu je imaginarno, ker bom od tega absolutno vrednost računal, moram te stvari spodaj kvadrirati, se pravi iz korena iz m dobim m ali pa ena z m, ne? No, te stvari se da še naprej pokrajšati, vidite tudi s tem m-jem tukaj od spodaj, ki sem ga dal za c1 plus c2, tako da dobim celotno povezavo tukaj, da ena, da zato, da bom imel maksimalno fazno varnost na enotnem krogu, mora biti zdaj tale ulomek enak 1 omega
maksimalne fazne varnosti tukaj, C1, N nastopa korijen iz M, nastopa K, F, K, V, C, to so vse veličine. To je veličina, ki jo poznam, to je veličina, ki jo poznam, to je veličina, ki jo poznam. Kondenzator moram izbrati, M, to razmerje polnična sem tudi izbral, lahko izračunam omega M ven. Ta omega M lahko rečem tudi temu, da to je 2 pi krat B zanke, se pravi, zapisano z navadno frekvenco je tu pasovna širina zanke, ne? Ali pa lahko grem tudi v obratno smer računati, lahko grem računati, koliko je C1, če to enačbo zdaj obrnem, koliko je C1 izražen z omega M in ostalimi načrtovalskimi podatki moje zanke. Ne? Jaz bi rekel, da bolj verjetno je, da bomo omega M računali, zato ker C1 si ga nekje moramo izbrati. C1 moramo izbrati, zato da tale naš frekvenčno-fazni primerjalnik ne bo proizvajal pretiranih motenj tukaj, tako da s C1 smo fiksirani in bomo mogli kar omega M lepo zračunati tukaj ven. Ne? Omega M bo treba zračunati, dobro. Iz vseh ostalih enačb lahko še zračunam C2, vidite. Iz teve enačbe tukaj hor lahko dobim C2, ne? No in še R ga lahko tudi dobim ven iz katerekoli enačbe ali za ničlo ali za pol, ne? Tau lahko zračunam zdaj ven, ki ga imam z omega M podanga, R ga lahko zračunam ven, C2 sem že zračunal, ne? R lahko iz te enačbe, recimo za ničlo, ga lahko izračunam in imam izraz z R tukaj spodaj. Se pravi, vse gradnike lahko izračunam, da bom te stvari, da bom lahko takšno zanko načrtoval. Se pravi, štartam z podatki, kafika v co n, ne? M izberem, kakšno razmerje pol ničla želim, omega M izberem in iz tega dobim vse tri neznanke, vse tri neznane gradnike tukaj za zgradit povratno vezavo, se pravi za zgradit tukaj zančno sito v moj fazno sklenjeni zanke tukaj. Ne? Se pravi vse podatke zančnega sita tukaj dobim. Ne? Jasno, kaj moram ves čas paziti? Ves čas je treba paziti, da imata K, Fi in K, V, CO skladne mirske enote. Se pravi, če ima ta radijane, mora imati ta radijane, če ima ta cikle, mora imati ta herce. Ne? Tu mislim, da je zraven samo po sebi umevno, ampak poudarjam, ker bo treba takšne stvari računati in bo treba tre stvari narediti. Dobro, zdaj boste rekli, kaj sem jaz tukaj zatežil s teorijo, ki tako teorijo ne vemo, če sploh nam kje koristi tukaj, ne? Taka teorija, taka komplicirana teorija, da smo prišli do vseh gradnikov tukaj, ne? No, taka stvar v praksi, v življenju avtomatiki vam vejo povedati, da nastopa mrsikje, ne? Do takšne zadevščine pridemo, da moramo zračunati gradnike, moramo zračunati na povratno vezavo z željeni Nyquistov diagram, ne? No, in taka stvar, da grem čist proč od elektrotehnike, da grem v mehaniko. Ne? Pristajamo z potniškim letalom. Ne? Potniško letalo se približuje stezi, se mora približevati stezi pod kotom 3 stopinje. Ne? In zdaj moramo narediti avtopilota, da bo tu letalo pristal, ker ne moramo računati, da bo kdo znal upravljati s tem letalom na krovu letala. Tu je malo preveč... Preveč sanjamo tukaj, ne? Tudi temu letalu bi lahko rekli, da je tu Titanic in the sky tukaj. Ne? In kako zgledajo zdaj stvari, če jaz načrtujem avtopilota? Avtopilot upravlja z višinskim krmilom. Z višinskim krmilom, kaj on usili na letalu, usili navor. Če usimo navor na letalu, smo tukaj definirali kotni pospešek, ne? Iz navor krat ustrajnostni moment letala je kotni pospešek letala, ne? Po višini tukaj. Ne? Ja, ta stvar zdaj kotni pospešek se integrira v kotno hitrost in še enkrat se kotna hitrost integrira tukaj zdaj v upadni ta kot, pod katerim se letalo približuje stezi. Ne? Se pravi, ta drsni kot drsenja, pod katerim letalo desi proti stezi. Ne? No, zdaj jaz na letalu imam lahko dajalnik kota, ki bo zmeril kot, pod katerim letalo prihaja na stezi. In jasno, jaz skušam tukaj zadeti tiste 3 stopinje. Ne? Kaj se zgodi, če jaz posadim tukaj v letalu človeka, ki ne zna voziti letala? Ne? Ta človek, ki ni pilot, bo reagiral v obratni smeri. Ne? Bo dal tukaj en minus A, eno minus ojačanje
In bo, se pravi, če k letalu gre prenisko, bo višinsko palco višinskega krmila potegnil nazaj, da bo letalo dvignilo nos. In če gre letalo previsoko, bo palco porinil naprej, da bo letalo spustilo nos. Ne? Tukaj, ne? Tu bo naredil. Kaj se zdaj iz tega zgodi? Ja, dvakrat integracija tukaj, pa ojačevalnik. Imamo natančno isto situacijo, kot kar tukaj, isti položaj. Takšen sistem je nestabilen in na tem našem Nyquistovem diagramu, tukaj sem narisal prevajalno funkcijo tukaj h od omega z rdečo črto za tak sistem. Za tak sistem z rdečo črto, kaj bi se zgodilo v letalu? Z letalu začne nihati in bolj, ko gre počasi, ko se približuje stezi, večji so te nihaji, bolj je sistem nestabilen, ker manj je dušen. Tako da letalo nazadnje začne skakati po stezi, začne odskakovati steze in na koncu se razbije. Ne? Če ste vi dali letalo zavoziti človeku, ki ne zna upravljati z letalom, kljub temu, da on je logično reagiral, ne? Da je tukaj v obratni smeri reagiral, dal tukaj minus A, takšen človek bo spravil letalo najprej v nihanje, potem v skakanje po stezi in nazadnje se tu letalo razbije tukaj. Ne? Temu rečejo tudi po angleško, se reče PIO oziroma Pilot Induced Oscillations. Se pravi, letalo samo v sebi je pametno, bi držalo en konstanten vpadni kot, ampak zaradi bedaka, ki ga imamo v pilotski kabini, ne, zaradi tega bedaka začne letalo nihati in skakati po stezi in na koncu steze se razbije. Ne. Tukaj smo zdaj dobili. Kaj moramo zdaj mi narediti, kako moramo načrtovati avtopilota, da letalo ne bomo razbili? Ne. No, temu avtomatiki rečejo PD regulator, se pravi, proporcionalno, to je upor R1, diferencialni kondenzator C, regulator. Ne? Tu vez je tukaj v modrem pravokotniku, črtkanem, dodamo noter, zato da bomo z letalom pristali. Kakšna je prevajalna funkcija tega vezja, če vzamem UB, izhodno napetost deljeno z UA, recimo se pogovarjamo o elektrotehničnih izrazih tukaj. Ne? UB z UA, zdaj če rešim tu vez je tukaj, dobim enačbo, ne? R2 deljeno z vsoto vseh impedanc tukaj, imam R2 plus vzporedna vezava tukaj kondenzatorja in upora R1. Ne? Če to stvar obrnem, vidite, kaj dobim tukaj gor, dobim en konstanten člen, pač uporovni delilnik imam tukaj, ne? Ampak dobim eno ničlo in dobim en pol. In pol je na višji frekvenci, kot kar ničla. Se pravi, ničla je nekje tukaj noter, tukaj je ničla, pol je nekje tukaj. S pomočjo ničle in pola, kljub temu, da je štartam pri fazi 180 stopinj, končam pri fazi 180 stopinj, jaz se spretno izognem točki minus ena in letalo lahko na ta način lepo stabilno pristane, brez kakršnih koli poškodb na pristajalni stazi. Ne? Tako da smo videli zdaj drug tak primer čisti iz fizike, kje potrebujemo takšno rešitev. Ne? Se pravi, če računamo avtopilota za pristajanje, sigurno taka stvar je. Manjše, kot je letalo, ponavadi večji je ta problem, hitrejše se tu odziva. Ne? Recimo, zelo težko je narediti avtopilota, praktično nemogoče, da bi tu človek vozil je za mičken dron, za kvadrokopter, za igračko. Ne? Kvadrokopter je nestabilen po vseh treh oseh, se pravi, tako stvar krat tri moramo narediti. In spremembe so tako hitre, da ten človek praktično ne more odreagirati, da bi imeli en hadalinca s palčko, pa da bi ti za kvadrokopterja vozili. Tu ni šans. Ne? Pač pa, za voditi kvadrokopter je treba narediti pravilno povratno vezavo na vseh treh oseh in tu je tudi stvar elektronike, ne? Da naredimo. Ne? No, niso vse tako stvari visoko, kot kar naš Titanic in the Sky tukaj, ne? Naše letalo ali pa naš dron. Ne? Imamo tudi podobne primere, tudi v elektroniki, kjer mislimo, da avtomatika sploh ne bi potrebovali. Tu bi moral avtomatik znati rešiti, kako narediti stabilen sistem, ki ima zadovoljivo fazno varnost tukaj. Ne? No, in v elektroniki, če povzamem tisto, kar ste praševali, mislim, da Gregor je tu vprašal na zadnjih predavanjih, zakaj jaz ne maram low dropout regulatorjev? Ne? Kako je narejen v svoji notranjosti low dropout regulator? Ima en ojačevalnik napake, ima en referenčen vir napetosti in ima en tranzistor, ki zdaj regulira ta, se pravi, iz vhoda spusti ravno pravo količino toka na izhod, da napaja breme. Ne?
Ima ta tudi en notranji pol, predvsem zato, ker tale ojačevalnik tukaj ima nekje si zagotovo v svojem odzivu en pol, ne gre do neskončne frekvence, ne? Neke kapacitivnosti so tudi, ta tranzistor je tukaj počasen, ne? Kaj se zdaj s tem low dropout regulatorjem lahko zgodi, ne? Ja, tu pa ne piše v datasheetu, ponavadi te stvari ne pišejo. Nekateri proizvajalci vam tu navedijo, ampak drugi vam ne navedijo tega. Jaz na izhod regulatorja ponavadi priključim kondenzator, kapacitivno breme. Ni vseeno, kakšno breme sem na izhod low dropout regulatorja priključil, ne? Če sem na izhod low dropout regulatorja priključil elektrolitski kondenzator, ponavadi stvar dela še kolikor toliko sprejemljivo, ne? Zakaj? Zato, ker elektrolitski, aluminijev elektrolitski kondenzator ima dokaj veliko zaporedno upornost, notri le tekočina elektrolit, ne, ki daje kontakt do oksida na pozitivni elektrodi. Pozitivna elektroda ima aluminijev oksid, do negativne elektrode pa elektrolit in tisti daje upornost, tako da na tako RC vezavo so stvari dokaj znosne. Danes pa dobiti keramičen kondenzator za 100 mikrofaradov je keks, ne? Ga dobiste kjer v kuli, pa še cenejši od elektrolita, pa še izsušil se na boku elektrolit, ne? In mi delamo tja veselu keramičen kondenzator, ki nima pa skoraj nobene notranje upornosti. Kaj se zgodi za takšen v tem primeru? V tem primeru imamo en integrator tukaj, skoraj nedušen integrator, in drugi nedušen integrator je tukaj. Mi smo dobili tisti H od omega, ki je stalno realen, negativen in nabaše na točko minus ena. LDO regulator, če smo samo keramičen kondenzator priklopili na njegov izhod, skoraj zanesljivo niha. Tukaj, ne. In tega vam v datasheetu proizvajalc ne povej, ker oni so preskusili ta regulator za najcenejšo možno rešitev in oni so aluminijev elektrolitski kondenzator priklopili in njim je stvar delovala. Zakaj? Zato, ker z aluminijevim elektrolitskim kondenzatorjem, če jaz zdaj H od omega izračunam za takšno breme tukaj, ta H od omega se bo ognil točki minus ena, sicer ne gre kdo ve, kako daleč prišel od točke minus ena, ampak jo pa ne pogazi in se ji ogne na ta pravi strani in tukaj zaradi te upornosti celo zavije skoraj na 90 stopinj telefazni kot telefazna varnost tukaj. Ne? Tako da je LDO z elektrolitskim kondenzatorjem bo delo čisto redu, ki s keramičnim kondenzatorjem ne bo. Resen proizvajalec vam bo povedal, v kakšnih mejah se smej gibati notranja upornost kondenzatorja, ki ga priključimo na LDO. Če je ta notranja upornost preniska, LDO samo oscilira. Žal, tega večina proizvajalcev ne počne, večina proizvajalcev vam daje načrt in na načrtu sta narisana dva kondenzatorja in vi, kar je narisano 10 mikrofaradov, pograbiste ta prvi 10 mikrofaradov, ki je prišel pod roko. Nič pa ne pomislite, kakšnih mikrofaradov je tisto bilo, ne? Ali elektrolitskih ali keramičnih, to je razlika, ne? No, kje je zdaj načrtovalska napaka večine LDO-jev danes, ki jih lahko kupiste? Preveliko ojačanje, a so jim tukaj noter nabasali, ne? No, in dodatna stvar je, kar je pri LDO-ju. LDO-je uporabljajo tukaj gor PNP tranzistor za pozitivno vejo, ne? PNP tranzistor v pozitivni veji zdaj praktično deluje kot ojačevalnik z skupnim emitorjem. Ojačevalnik s skupnim emitorjem ima izredno visoko napetostno ojačanje, ne? Se pravi, imamo ojačanje še tukaj, ne? Tako da je tu je preveliko, pa še tukaj so nabasali ojačanje. Jasno, vse gre s kakšnim ciljem, zato da oni v njihove grafe, ki naredijo ta naš LDO, pa brezhibno stabilizira napetost, ne? Ker ima tako močno ojačanje v povratni vezavi. Za nas tisto preveliko ojačanje pomeni nevarnost nihanja, nevarnost, da gremo skozi točko minus ena. No, starejši čipi so imeli kaj starejši, ki niso bili LDO taki, so imeli nižje ojačanje tukaj v povratni vezavi, predvsem so pa imeli NPN tranzistor tukaj, ki je pa imel emitor na tem koncu, da je bila polariteta pravilna. Tukaj so imeli NPN i tranzistor, se pravi je bila vezava s skupnim kolektorjem, oziroma emitorski sledilnik, ki ima napetostno ojačanje 1. Spet za dva velikostna razreda nižje ojačanje in starejši čip, recimo 7805 tak čip, ne bo njihov ten, ker bo LDO njihov. Ne? Tako da tukaj z LDO-jem smo si res klicali na srečo, ker smo takšen gradnik porabili v našem vizijo. Ne? Tukaj je klicanje na srečo, pa tu čist navadna nizkofrekvenčna elektronika. Brez da se ukvarjamo z mikrovalovi fazno sklenjene zanke, brez da se ukvarjamo z pilotiranjem letala tukaj, ampak ta čist ista stvar se zgodi z navadnim napetostnim regulatorjem,
Hrvat te stvari. No, in LDNV-o in LDO največkrat im niha, ne? Največkrat im niha LDO, ker so dali dober kondenzator na izhod, so mislili. Damo čim boljšega, keramika je sigurno boljša od elektrolita, ne? Ja, in ravno s tistim so dosegli, da gremo tukaj skozi točko minus ena, ne? No, če se vrnemo zdaj po vseh teh naših zgledih, ne, zgled z LDO-jem, zgled z letalom, ne, če se zdaj vrnemo, kako zdaj načrtovati te stvari? Mi smo rekli, da moramo izbrati omega m, da moramo izbrati, se pravi, omega, kdaj, pri kateri frekvenci motnje, tu ni frekvenca PLL, to je frekvenca motnje, pri kateri frekvenci sekamo enotni krok, ker tam je fazna varnost, tam jo mirimo, tam je najbolj nevarno, in kakšno razmerje pol ničla tukaj uporabimo. Ne? No, pametno bi bilo si zdaj te stvari si pogledati z en malček drugačnimi očmi, ne? Z drugačnimi očmi, Nyquistov diagram je sicer odličen za ugotavljati stabilnosti. Če se izognemo proti smeri urnega kazalca, tukaj točki minus ena, smo zagotovi, da smo varni pred nihanjem. Tu je Nyquistov diagram nam tu takoj točno, natančno povej. Ne? Če bi šli po tej strani v smeri urnega kazalca, okoli točke minus ena, tak sistem bi nihal. Ne? Tukaj Nyquist nam rešuje probleme. Ne? Pač pa ne povej na tej krivuli, gledajte, tukaj gor ni narisana frekvenca, so samo posamezne točke risov, omega je nič, omega gre proti nič, omega gre proti neskončno, ne? No, dejmo se zaradi tega drugačen diagram narisati, ne? Drugačen diagram in sicer Bodejev diagram, ne? Bodejev diagram, kjer bom na tem Bodejev diagramu bom risal samo amplitudo prevajalne funkcije, Bode sicer zna risati tudi Bode zna risati tudi fazo prevajalne funkcije, zna zadošča amplituden diagram, ker iz amplitudnega diagrama uspemo razbrati iz strmine, uspemo razbrati tudi fazo. Ne? No, če jaz ustavim razmerje pol ničla, tukaj gor, ki sem ga imel na tej slikci tukaj gor, ne, razmerje pol ničla m, če ga ustavim v izraz za fazno varnost, tukaj lahko tisto najboljšo fazno varnost, kar si izrazim z m-jem, ne? Tako da vidim, da ta fazna varnost je neposredna funkcija m-ja, se pravi, razmerje pol ničla bo vplivalo na to, koliko stabilen bo moj sistem. Ne? Tukaj noter. Ne? No in če si zdaj tu narišem, ne? Si narišem prevajalna funkcija h od omega, samo velikost, ne? Si jo narišem v Bodejevem diagramu, jasno, jaz želim iti čez enoto, enota je nič v logaritmu, logaritem od ena je nič. Ne? Tukaj bi lahko rekel, če imam logaritem h od omega, copy, paste, bom jaz rekel, da je tukaj logaritem ena. Ne? Logaritem ena je enak nič. Ne? Tako ne, logaritem ena v logaritemski skali je nič. Ne? Da imamo tukaj presečišče na enotnem krogu, ne? Tukaj smo zune enotnega kroga, tukaj smo noter v enotnem krogu, da pogledamo, kje sta pol in ničla. Ne? No, Bodejevi diagrami se rišijo tako, da od pola in ničle potegne ste ravne premice, kakor približke. Prava krivulja bo pa šla mimo polenih. Ne? No, in če ima moj sistem na začetku dva pola, ne? Bo ta krivulja imela strmino minus 2 tukaj, če so logaritmi tukaj pa tukaj enako osnova imajo, oziroma minus 40 decibelov na dekado. Ne? Minus 40 decibelov na dekado pomeni fazna varnost enaka nič. 180 stopin faznega zasuka v H od omega, fazna varnost enaka nič. Če bi šel tukaj, bi imel nestabilen sistem. Potem s pomočjo ničle in pola, jaz to strmino znižam tukaj, ne? Znižan strmino, če znižan strmino, največ, kar lahko dosežem, je, da dosežem tole pomožno daljico, tukaj, ki ima strmino minus 1, oziroma gre strmina tukaj proti minus 20 decibelov na dekado in tukaj pomeni, da fazna varnost gre proti 90 stopin. Jasno, skušam to točko namestiti čim bolj na sredino. Naprej, ker grem zad za polem, spet strmina spet naraste na minus 2, gre proti minus 2 spet strmina, spet proti minus 40 decibelov dekada, spet fazna varnost gre proti nič. Približno isto, kar smo povedali v Nyquistovem diagramu, tukaj je bila nič fazna varnost, do 90 bi lahko prišli, ne pridemo do 90, ker m ni neskončno velik, ne? M še leče bi bil neskončno velik, bi prišli do 90 stopin fazna varnost in gremo tukaj nazaj proti nič s fazno varnostjo, če si pogledamo tukaj. Ne?
Tako da bode v diagram nam zdaj daje eno lepo geometrijsko rešitev, vidite, v logaritemski skali, enake razdalje v logaritemski skali pomeni geometrijska sredina v linearnih razmerah. Ne? Tako da smo vse te stvari zapisali. Zakaj sem dal minus log tukaj? Ker časovna konstanta je obratnosorazmerna frekvencija, se pravi, pred logaritem moram napisati potem minus, ne? Minus tau ena, minus tau dva za ničlo in za pol, da sem tukaj zapisal. Ne? Naša resnična krivulja je zdaj tale roza krivulja tukaj spodaj. Jasno, ne dosežemo, strmine nam ne uspe toliko znižati, ampak še zmerem imamo tukaj najboljša fazna varnost, kjer se sekamo sekamo z osnovno osjo. No, tukaj jaz sem naredil zdaj tabelico, ne, kako primerjamo zdaj, kako se nam ta izbira razmerja pol ničla pol, kako nam vpliva na izbiro kondenzatorjev. Ne. Vidite, M je ena, je jasno, kondenzator C2 je enak nič, ga sploh ni. Tu bo verjetno nestabilen sistem. Ta prenihaj bomo videli naslednjo uro, ker si bomo pogledali, kaj ta prenihaj pomeni. Nam teži proti nestabilnosti, jasno, fazna varnost nič stopinj. Fazno varnost sem si te izračunal z različne meje tukaj, ne, kakšno fazno varnost dosežem. Razmerje C2 proti C1 je ravno ena, m manj ena. Ne. M manj ena, kar smo imeli tudi že prej tukaj gor na prejšnji slikci. Ne. Je ravno m manj ena tukaj vmes, tako da tisti je ena manj. Kakšno fazno varnost dosežemo, koliko fazno varnost rabimo? Fazno varnost nekje bi želeli tam vsaj okoli 60 stopinj, tako da ne bo kakšnih prenihajev tukaj. Ne. Kaj nam te prenihaji točno prinesejo, si bomo pa pogledali naslednjo uro, ne. Kako nam tu, kaj nam tu točno prinese v samo obnašanju VCO-ja. V stabilnosti, ki smo rekli, za nas stabilnost je dokaj izraz v oblakih, ampak izraz, ki nas dosti bolj zanima, je, kako se razširja fazni šum skozi našo fazno sklenjeno zanko. Se pravi, jaz imam tako zanko, imam vir faznega šuma tukaj, imam vir faznega šuma tukaj. Kaj bo prišlo zdaj na izhod? No, in tu moramo si točne izraze zapisati naslednjo uro in te stvari izračunati.